na to pripadniki karlštatske sitrovske kulture in zavoli Kelti. Tu kraja so lahko spremniki narednjaki pokrivili Romjani. A že kmalo zatem so jih pripravila ljudska izselitev narodov Visigoti, Huni, Ostrogoti, Langobardi. Prišli so Avari, Cedar, Katovank, so se naselili Tarantanci. V najmlajši dobi so meje zasedli srednjeveški mitničari kot neki pracarjoniki. Zato so v Galvazovih časih imeli obdobje Evrope brez meja na potnih mislov. Pozdaj so prišli oboroženi graničari. Danes je Slovenija v Šengens, kar mrežine iz Ukrajine Evrope. Pred dnevi so začeli postavljati dvojezične tabele na Koroškem. Pri nas pa se pripravljamo na arbitražo in bo iz Hrvaško. In jutro, sledujoča se Evropa, pravno da izgublja svoje današnje prebivalstvo. Na meje pritiskajo ekonomski migranti. Nekateri uporabljajo, da bodo države kot je Slovenija, uporabljala ali državama, preplavila in prevzela vlast, množice kmeticov ali še ljubitelj Kitajcev. Spoštovani, upravičujem se le ta površno, nekoliko ne glasni. Pogled na nekdanje, sedanje in prihodne čase tega letu na ploščka zemlje, ki ga imenujemo naša domovina. Dolgo sem potreboval za razlago in potrebitev projekta pogledanja misli. Imam se za gospodarje, za lastnike, za dediče s svetljimi učnimi pravicami. Zgodovina se iz te domišljavosti naučuje. Misli gospodarji smo le počasni upravitelji. To je neprijetna resnica, ki slabo prodira ušesa današnjih ljudi. Ne samo na Slovencev, tudi Francozov, Nemcev, Rusov in drugih. Velja tudi ne samo za posamezne narode, ampak za kulturo in civilizacijo, kot se današnja kultura in civilizacija tako imenovanega zahodnega sveta. Velja tudi za človeštvo, kot je bilo vrsta. Nekoč, ko se bo zaradi kozmičnega dogajanja dovolj poslabšalo, ki zakrati kemijsko okolje našega planeta, bodo ljudje izpraznili ta zemljišča, zapustila jih bodo tudi druga više razvita bitja, živali in rastline. Zadnji prebivalci planeta, ki bodo preživeli vse ostale oblike življenja, bodo celo za več milijard let, bodo odpadkali. Slovenski zgodovinski atlas seveda ne sega tako daleč nazaj, ki je nekako na moj posledni naprej. Je pa sijajna ključna ura, pogled v preteklost, izvora človeka strezniti, ohladiti njegovo domišljavost in ošabnost. Ni to več skromnosti človeški vrsti, ne skrom, ne bo škodil. Potem bi se načeli ljudje drugače vesti drug do drugega, zdravstvo do soseda, tujec do tujca, država do države. Če bo zgodovina pri tem pomagala, bodo to sami po sebi verenci, za katerega ti moramo biti hvaležni. Ena od kart v atlasu zgodovno kaže, kakšna pretresljena tragedija je bila za Slovence druga svetovna vojna. Vrst človeške teritorijalne enakomnosti, zločinske ošabnosti, razumne predpredljivosti, ni ne bi bilo. Človečni smo v okupniku projekta. Dr. Igor Vrgini vodi gospodu Tomažu Zalaznik, urednikoma Drago Vajtu in Marko Vidicu, fotografini, magistri Mateji Vihtaršič, šestorici odličnih avtorov atlasa, dr. Francetu M. Delunari, dr. Alešu Gabriču, dr. Borisu Gorcu, dr. Miki Posi, magistru Tomažu Nadrdovu in tudi med temi je magistra Mateja Vihtaršič.
zakaj smo dolžni štiri odbudno potem sodelacem in vsem tem zadružnikom. Nagorodi, inštitutu Nagorodije in inštitutu Karantani. Na tem sijajne ekipe moramo imeti še 6 redaktorjev, 3 grafike in 4 recenzente. Opravičujem se, da ne morem navesti imen vseh teh zaslužnih posameznikov, ki bi mi moramo izreči zahvalo. Bil bi predolg. Imena so zapisana na prvih straneh knjige. Spoštovani slovenski zgodovinski atlas je premijan v tem dosežu. Vredam, da sem odkril. Skrbno sestavljena besedila, ki povzemajo vso pravno znanje, podagajajo na slovenskih let in tudi v kontekstu evropskih in svetovnih procesov. In marsičem dopolnjujejo in popravljajo vlogo naše zgodovine, so na določih bolje poučenih vrtcev in so postavišče zgodovine rajiti. Zelo zelo kratka, ko zaradi naravite in znaje, to moralo biti. Vendar kar pričajo proti dodatnem branju, in kot vrsti gotovo virov, ki so navedeni na 9. drobno tiskovi strani in tudi formata. Imenu avtorjev 8 obvodno širših tematskih podlagi in 9. pregleda ene tine skozi vrste podlagi. To zaradi glavnega jasnega razloga skrita. Najdemo jih še na strani, označeni z rimsko številko 20, v obvodu akademika Brata Laura. Škoda, ko se je služil bil dignati znanje. Vrlo knjige je seveda vizualna predstavitev krajev in dogajanj, kar približa 240 predmetov velikih in manjših zemljevidov, v katerih so vpisana žarišča dogodkov. Ta meja je površina ozemlja za vso natančnost, ki so jo razpoložili podatki omogočeni. Sjajno, velikansko delo, ki bo dragoceno del, in odlična pomoč za nadaljno zgodovinsko raziskovanje. Zgodovino je problem na zgodovine, zaživim čisto manjši način. Med vremem, da bom vse to tradicijo gradilo predako vdajo in prihodnosti, vključeno druga izdaja, ki bo sledila prvi 10.000 izvodov in bo morda še dobenejša, če jim bodo dodani fotografski posnetki izbranih dokumentov, predmetov in zonov. Tak podatek je svoj vnes za sebe izdanje. Znanstveno preizkušena zgodovinska dejstva bodo pri vasih vam očistila vsaj dojn na mirno ali nenamirno zmotno navrake, ki smo si jo nerodno nabirali v naših glavah skozi leta našega šolanja in pozdravljajo podokljivi propagandistični sporočili iz raznih delov in z različnimi interesnimi vlogami. Če na široko razumevanje neopovečne zgodovine in racionalen odnos do preteklega dogajanja, što lahko dobra podlaga za zdravo dojemanje narodne identitete in za zrele nepristransko pomenljivna čustva. Tako znanje je naposled dobra podlaga tudi za izpodbijanje nacionalizma in šovinizma, pa za pogovor z vojaši, povezano s križa, zaradi izkrivljenih predstav in popačenih prepričanj. Ne končamo s tem, da zaživljeno kako se vso srečo ne nevrali proti med pravstvo. Kot je bilo rečeno včeraj, zgledno predstavitvi na oddaju nacionalne televizije v Dvori. Spada atlas na knjižno tradicijo in knjižno moral vsakega slovenca, ki mu ni vseeno, kdo smo in kaj se je dogajalo z nami, kot ljudstvo skozi pol druga tisočletja, koliko toliko z nami zgodovine. In kdo so bili možno pred nami in pokropili se.
pozadino, da se dobimo neonamentarno delo slovenske kulture in kot je bilo tudi rečeno včeraj, podelo, ki je vredno celo primarjale slovarjo slovenske knjižne kulture. To uslugo slovenski naciji in državi
so zmogli narediti ljudje, ki sodelujejo pri različnih elitnih slovenskih znanstvenih ustanovah, kot so ZRC SAZU, Inštitut za novejšo zgodovino, naš Škofijski arhiv v Ljubljani in Narodni muzej. Avtori so specialisti za posamezna obdobja svetovne in slovenske zgodovine, spoznajo pa se tudi na zgodovinsko kartografijo. To so dr. Roce Dominar, dr. Alen Gabrič, dr. Boris Golec, dr. Miha Kozi in magister Tomaš Nabeto. Za izdelavo zemljevida po predlogah tvorcev Atlasa, ki so črpali podatke iz različnih virov, marsikaj pa iz lastnih raziskav, je poskrbela magistra Mateja Rihtaršič, ki je v tem pogledu naredila vsega spoštovanja vrednosti. Prva leta je za pripravo gradiva kot urednik skrbel Drago Bajt, v zadnjih treh letih, ko je bilo treba Atlas dokončati, pa je zato kot urednik na vse zaslužen Marko Vitec. Odločilno pa po izničevanju tega vrhunskega nacionalnega knjižnega monumenta je pripomogel direktor Tomaž Zalaznik, ki se je pri oblasteh zauzemal za primerna denarna sredstva, dobil pa, da reče, domače pa se piva, prevedeno v procente, 10% množenih sredstv za izdelavo tega dela. Kljub temu je pri projektu vztrajal žal večji del na račun ostalega knjižnega programa, avtorjev in sodelavcev v založbi, kar so pa še posebej občutil jaz kot glavni urednik, se zamujamo z izdajami že leto dni, ali upajmo, da nam bo zdaj zadeva lažje stekla. Verjamem, da bo direktorju oproščeno, saj brez tega tveganja Atlasa nikoli ne bi bilo. Kaj pa si lahko mislimo o slovenski državi in njenih oblastniških izpostavah, je pa že vprašanje, ki so odim karavanški predvar ali pa dvojezičnim napisom na hleroška. Zapijem pisan. Na operativnih sestankih
pa smo izdelali neko schemo za celoto. Treba se je pač zmeniti, kateri zemljevidi bojo dvojni, se pravi na dveh straneh, kako jih bojo dopolnjevali manjše zemljevidi, kakšni bojo komentarji k tem zemljevidom, kaj ne bi vsebovali. Treba se je posvetiti natančni obdelavi vsakega zemljevida. Ti kartografski elementi naj bi bili enotni za celoten atlas. To je v glavnem, kako bojo označene meje, recimo s kakšnimi barvami, kako bojo, s kakšnimi simboli bojo označeni posamezne, recimo točke na kartah, kot so recimo kraji, gradovi in podobno. Treba je bilo si zamisliti, kako se da taka kartografija, ki ni namenjena samo strokovnjakom, ampak tudi vsem drugim, ki se zanimajo za slovensko zgodovino, ponazori še bolj privlačno tudi z drugimi dodatki, kot so preglednice, rodoslovna debla, tabele in podobno, da bo nastala neka celota, ki bo ne samo znanstveni dosežek, ampak tudi uspešnica v knjigotržnem smislu. Zdaj, ko je atlas pred nami, sem bil pravzaprav presenečen, koliko se je še dodalo v tem smislu v zadnjih treh letih in kako je zdaj pred nami neko znanstveno in lahko rečem tudi umetniško delo, velik dosežek slovenskega založništva, ki je zapolnilo prazno liso upoznavanja slovenske zgodovine. Hvala lepa. Ki vsaka zase rekonstruira v
določeno pokrajino v določenem zgodovinskem obdobju. V knjigi se tako dopolnjujejo pogledi iz širšega prostora na posamičnega. Ponavadi je širše območje slovenski etnični prostor, včasih pa je zajet tudi tisti del Evrope, kratke je tudi izven Evrope, ki je bistveno vplival na dogajanje v Sloveniji. O posamičnem pa lahko govorimo pri 54 skicah in dolesih ter 15 tabelah in grafičnih prikazih. V mislih imam na primer rekonstrukcije arheoloških najdišč, antičnih, srednjeveških in novoveških naselij, gradov, cerkva, protiturških taborov in rodovnike, preglednice od mađarskih okupatorjev na začetku 10. stoletja, prvih pomen celinskih, meščanskih naselbin, do kulturnih ustanov po drugi svetovni vojni. Na koncu knjige, kot je bilo že rečeno, je na več kot 30 straneh objavljen seznam virov in literature, ki so jo upravljali sodelavci Atlasa, in ter pa imensko kazalo s 4714 gesli. Če so atribut vsake države himna, zastava in grb, so atributi tudi nacionalna enciklopedija, slovar knjižnega jezika in pa tudi zgodovinski atlas. Sedaj pa prosim magistra Matejo Richteršič, da nadaljuje s predstavitvijo. Prosim. No, jaz par besed bi dodal temu, kar je bilo do zdaj že omenjeno. Glede na to, da sem bil, da sem prevzel del Atlasa, ki bi namenjen srednjeveški zgodovini, ki sem pač specialist za srednjeveško zgodovino, bi bilo morda vredno omeniti, da mislim, da je prav za to obdobje bilo narejenega pred tem Atlasom morda najmanj kvalitetnega obstoječega kartografskega gradiva. Mogoče mi kakšen od kolegov ne bo pritrdil, ampak dejansko srednjeveška zgodovina je bila do sedaj najslabše pokrita v dosedanjih raznih šolskih atlasih in tudi pregledih slovenske zgodovine. Tako da v nekateri moje karte je šlo tudi, moram reči, precej izvirnega znanstvenega dela, tako da pač dela na sicer v pretežni meri objavljenih virih, vedno tudi neobjavljenih. In morda bi lahko pokazal tukaj kakšno karto, da ne bom govoril v kratu, da bo zdaj pa bolj ponazovena. Za ljudi, ki jih zanima srednji vek, bojo morda najbolj zanimiti, da je pokašeno karto posebne razdelitve. Največ dela je bilo dejansko vloženega v prikaze dodano posesne razdelitve, v kateri sem namenil tri karte, tako rekoč preseke na začetku 13. stoletja, v 14. stoletju ob izumrtju goriške veje, istrske veje goriških grofov in pa v 15. stoletju na višku moči celjskih grofov na današnjem slovenskem ozemlju. Te karte, kot vidite, so na prvi pogled tako rekel zelo zatepene velike. Očitno jih ne moramo spravljati na bok. Kot rečeno, ta karta prikazuje presek skozi posesno razdelitev na višku moči celjskih grofov na današnjem slovenskem ozemlju. Celjskih grofov sem namenil tudi precej posečno težišče, dejansko gre za rodbino, najpomenejšo rodbino z izvorom in stežiščem moči na današnjem slovenskem ozemlju. Iz teh kart bo tudi jasno razvidna njihova posesna prevlada, ki je pokrivala slovenske ozemlje od Primorske pa do preko Koroške, tudi do srednje Štajerske. No, samo kot
za boljše razumevanje, vsi zeleni toni dejansko predstavljajo posesti celjskih grofov. No, te posesne karte, kot rečeno, je šlo vse jih tudi izglednega dela, te karte v desedanji knjiga še niso bili nekjer v podobnem smislu, da je ena razgovljala. Zanimivo bo tudi morda karta seveda zgodnjega srednjega veka, teče za letanje. Pri prikazu zgodnjega srednjega veka seveda naletimo na problem, s katerim se niso ukvarjali kolegi, ki so pokrivali novejše obdobje, to je pomankanje podatkov. Mislim, da kolega Gavrič je imel verjetno na drug problem, preveliko obilico podatkov in je bilo treba nekaj krčati, kaj se bo na samih podatkih prikazovalo. No, pri zgodnjih srednjih kratkih seveda tega problema ni bilo. Je pa takšen kartografski prikaz naselitve Slovanov in prvih političnih formacij v vzhodnih Alpah seveda nužen. Težišče je bilo na prikazu razmerja tudi do ostalih političnih sil v sosedstvu, torej na Bobanovem zahodu, Bavarcev in pa Avarov in ostalih Slovanov v okolici. Malo gostuj na nas? Mar sence. Roke kakor se kazali. Dobro. Odvlača se gostuj, da strago jasne. No, kjer se po svoje, predvsej iz svojega znanstvenega dela namenjam tudi zgodovini mest in trgov, bi omenjamo, da karto urbanih naselbin, ki jo spremlja tudi tabela, kjer so navedene prvič v tako, bi rekel, natančni podatki. Vse prve omembe slovenskih urbanih naselbin v srednjem veku, torej mest in trgov, iz te tabele bo seveda ljudje, ki bo stvar bolj zanimala, ki se bojo bolj pobližili in bojo dobili predvsej zanimljivih informacij z te tabele, ki prikazuje posredne in pa prve neposredne omembe večin oziroma tistih novonastalih srednjeveških urbanih naselbin, ki opredeljujejo tudi današnjo urbano strukturo Slovenije, poleg primorskih, ki imajo že dediščino iz antike. To bi imel jaz zapovedati, pa prepuščam besedo še kolegom, ker še to je njihovi odloči. Hvala, doktor, da bi bili zgodili, prosim. Hvala, hvala. Pravzaprav, te klasični predstavitve, pri predstavitvah je malo dodati, da se nisem pripravil tako kot kolega Miha Posik, ki se je resnično tudi upam se reči, najbolj intenzivno posvetil temu atlasu, ker je tudi zelo veliko stvari, ki je popolnoma raziskalno malo. Moje obdobje je vmesno obdobje med tema, ki jo je kolega omenil, torej med tem zadnjim, ki je kartografsko najbolje obdelano in med prvim dvema, kjer je bil malo najbolj največji. No, ampak lahko rečem, da se je tudi v malo obdobju izkazalo, da ni vse znano in ni vse jasno, kar se nam je zdaj s tema kristalno čisto in kristalno jasno. Predvsem, ko je treba stvari spraviti na zemljenico. Torej, to pa niso besede, s katerimi operiramo zgodovinari, to niso teksti, tu mora biti vse jasno. In tu moram reči, da sem se veliko naučil pa Mateje, ki je vsakič, kot skoraj vsakim najbolj srečanjem, povedala tale pomembno stvar. Ljudje ne znajo brati kart. In da bom prvič povedal, da sem se vsakič zamislil o tem, ali jaz znam brati kart. Najprej sem si domišljal, kot svoj boških ali šolarskih let, da jih ustrezno razumem, ustrezno berem. Pa potem pri branju raznih kart, ko je pač treba nekaj narediti za tiste, ki naj bi znali ali ne bi znali, ugotovimo, da sami sebe včasih ne znamo. In to je bila vsaj za me, lahko rečem, zelo dragocena izkušnja. Druga izkušnja je ta, da je atlas nastajal zelo dolgo časa, torej 7 let. Potem, ko smo najprej zelo iluzorno pravzaprav si zastavili kratek rok, ki smo ga leto in pol ali dve, če se prav spominjam, se je skazalo, da je to onoma nemogoče in da pravzaprav tak atlas potrebuje čas. Še bi ga potreboval, najbolj se boste strinjali, da še kakšno leto, da bi prebrali tudi tekste in karte svojih kolegov, da kar nam je potem preprosto v veliki večini primerov smakala časa.
morda še tretja stvar, zadnja, torej zgodovinski, zgodovinski atlas. Atlas, vsi razumemo, zgodovinski, danes je bilo slišati toliko zgodovinskih, lepih, pohvalnih besed o tem, da je to zgodovinski trenutek, da je šel, morda samo še tale, dokaz, da je res slovenski, je pa ta, da imamo kakšni prijatelji slovenskega zgodovinskega atlasa, niso bili vedno njegovi prijatelji, čeprav se s tem nazivom danes ime. Hvala. Nekatere misli so mi bile, so mi bila jasno že ukradene pri prejšnjih sogovornikih, ampak bi nadaljeval tam, kjer je kolega Boris Gorec omenil, da zemljevidi se seveda srečujemo od osnovnošolskih ali pa nekateri že prej, do srednješolskih let, kar je bom da naš tudi zgodovino na Zdansko in ga je zanimivo, da se je tam stvar nehala. Torej, da se zemljevidi na univerzitetnem študiju nismo srečevali večinoma na zgodovini. Jaz sem imel kot srečo kombiniran študij zgodovine, geografije in sem eden redskih, seveda so zgodovini roki, ko zapravo svoje predavanje na univerzi, nikoli nimam brez zemljevina. V takšni in drugačni obliki, tudi že z nekaterimi temi, ki jih imamo uporabljene tudi v zgodovinskem matrazu. In bom kot primer sam enega dodal, da vidimo, zakaj smo mi slovenski zgodovinski atlas. Smo večkrat povedan dva zemljevida skupaj enega UNESCO v 1950. leta o pismenosti po svetu, kjer seveda je Jugoslavija vzeta kot celota in če pogledamo na tistem zemljevidu spada tisti del, ki se danes imenuje Slovenija med države v razvoju ali malce nižje. Zato smo recimo dodali k tem atlasu tudi v zemljevidih, kjer imamo razvoj šolskih in kulturnih ustanov kot podobo pismenost na slovenskem, ki seveda tisto podobo, ki jo lahko iz UNESCO-vega zemljevida dobimo postavljajo povsem na glavo. Torej, v Jugoslaviji so se združili narod z 10% pismenostjo in 10% nepismenostjo. Torej, seveda povprečje je pa, tisto pokrveno, iz zelja in mesa pride pa dovolj, ne? Takšne stvari so sedaj notri nekako popravljene. Druga stvar, kar bi rekel, mogoče Niko Grafenauer je že omenil, da je šlo za pobude in za metke pri tem, ko smo delali slovensko kroniko 20. stoletja. Da vidimo, kam vodi sedaj tehnologija, vodi se voda, bom rekel, v krhanji človeških odnosov. Meni je bilo tako všeč, ko smo delali slovensko kroniko 20. stoletja, ker je za metki idejne pobude in vse, Niko se bo še spomnil, so nastali v Nedeksu. Tam smo tekste predali, tam smo korekture dobivali. Nažalost imamo zdaj internet. Medčloveški odnosi propadajo. Ampak hvala Bogu, da imamo samo interneta, da imamo še medčloveške stike. Vse zemljevide smo pa direktno pri materiji, ki pa moramo pač priznati glavno zaslugo, da je tako bilo. Moramo se seveda še upravičiti, če smo bili včasih kdaj neprijazni, če smo bili včasih kdaj malce težki, ampak to je dediščina tega, ko dobiš dr na div, zraven pomeni, da se je samo poveličevanje. In zaključil bi pa mogoče s to mislijo, da kot vidimo, zgodovinari nismo navajni, da se na tiskovnih konferencah nabere toliko ljudi. Zato smo seveda danes lahko toliko prijetno presenečeni in mislim, da vse skupaj vodi v en prav prijeten dan, še posebej, ker pri takih predstavitvah ponavadi vedno srečaš tiste, ki skrbijo za boljše življenje. Zgodovinari, ki skrbimo za boljšo preteklost, novinari, ki skrbijo za boljšo sedanjost in seveda del politike, ki skrbi za boljšo prihodnost. Hvala. Hvala, kako je vprašanje?
tega adresa še nisem imel roko, tako da vprašanje je postalo glede na vaše znanje za stavitev. Konkretno imam za gospoda Rutkerja Kosija vprašanje glede zemljevita posebstvih celskih grupov, seveda tudi knezov, ker vemo, da so bili potem tudi to knezi. Zanima me, videl sem, koliko sem ostal tukaj videti, da ste poštevali njihove posebstvi v današnji republiki Sloveniji, in pa tudi v današnji republiki Avstriji. Zanima me, zakaj niste torej poštevali njihove posebstvi tudi v današnji republiki Hrvaški. Sisam. Na tej karti ne, ker se pač ocen zemljevida je bil tak, da se omejujemo na, na te podrobnejši, bi rekel, posestni razdelitvi na ozemlje znotraj Nemškega cesarstva. Z izjemo Prekmurja, ki je seveda bilo kot ogrskim kraljestvom. To ozemlje znotraj cesarstva je bilo zelo detaljno razdeljeno, ko ste videli na karti, celotno ozemlje je bilo kot v taki meri se seveda hrvaškega ozemlja na tej karti ni dodalo tako kvalitetno prihajati. Je pa slepa, zato dodatna karta zraven, ki kaže posesti celskih grofov pred izumrtjem, kjer so tudi vse hrvaške posesti na hrvaškem dodane, tako da je stvar popolnoma evidentna. Se zahvaljujem za odgovor in se opravičujem. Ni problem. Imam pa še drugo vprašanje, da se vidi z drugim zemljevidom, mislim, da je bilo naslov Alpski Slovan, pa bi me zanima meni komentar na citat tukaj prisotnega dr. Petra Štiha, gre namreč za knjigo Bogu graha narod Slovenci in država, zbornik prispevkov znanstvenega posveta na SAZU, Ljubljana 1995, gospod Štih je pa avtor plemenske državne tvorbe zbornega srednjega veka na slovanskem osvojitvenem prostoru Spodnjih Alpah. In konkretno želim en citat izpostaviti, ki se mi zdi zelo dober in zelo pomembno. Citiram, torej, če naj velja splošno zapoved, da naj bi zgodovina terminologijo in pojme, ki jih uporabljajo, koliko je le mogoče prevzemo izvirov samih, potem je uporaba pojma Slovani za zgodni srednji vek vsekakor napačna in pomeni interpretacije starih virov za moderni pojmov. To me zanima, kako bi vi to komentirali in kako je potem mogoče, da da v bistvu govorimo v srednjem veku o alpskih Slovanjih. Imate možnost obavljati? Ne, čisto to ima citacija. Je, to je vaš citacija, moja beseda je spremenjena, sicer beseda je spremenjena. Pojasno, čisto jednostavno. En pojem je spremenjen. Ta pojem, da v vašem citatu se imenuje država, torej v tem citatu, ki sem ga jasno vedel, pa Slovanji, ta pojem. Ampak za vse pojme pa daje enako merila, to sem pač povedal, da je to njegov citat. Hvala. Ja. Sami se poznal pisati. Jaz mislim, da če je ta diskusija prišla zdaj v malo popolnoma na vašem smer, tudi mislim. Prijedniki Slovencev seveda so vstupili med slovanske narode in mislim, da arheologi opredeljujejo pač Slovane, ki so postavili vzhodnoalpski prostor, pač s tem terminom, ki je se ne zdi, kako se je popolnoma umesten in primeren. Seveda pa, ko govorim v tekstu, opredeljujem posamezne etnične skupnosti, tudi bolj podrobno se je karantanci, karniolci in tako naprej, tako da stvari se mi stopne zdaj spodne. In način je stopne. S tem pojasnim. Čisto, samo da pojasnim, ker je zelo pomembno. Gledajte, tako ni več bilo nekih vprašanj. Namreč, gre se to, da je Inštitut za slovenski jezik Franja Ramoša, ki je slovenski revije znanosti in umetnosti, nesporno ugotovil, da je prvič uporabljen izraz in pojem Slovani na slovenskem jeziku leta 1813. Gre za knjigo Janeza Nepomuka Primica, nemško-slovenska branja. Če se vrnem na prejšnji novel, še enkrat sprašujem, kako je torej mogoče nek pojem, ki je prvič bil uporabljen leta 1813, predstavljen več kot 1000 let nazaj, in ga uporabljal tako, da je takrat že ostaral. Hvala. Zdaj me pa zanima, kako bi pa vi, kaj bi pa vi uporabljali mesec Slovani? Kako bi pa avtentični viri se uporabljali? Terminologijo in pojme so
ostalih takratnih zgodovinskih virih. In to niso Slovani, to so pa vemo, kaj sklavi, Slovenci, humanistov, jezikoslovcev, arheologov in tako naprej. Mislim, da, da v vseh enciklopedijah, skrbeli slovenske zgodovine, znanstvenih razpravah, smo še vedno Slovani, tudi v zgodnjem srednjeveku. Mislim, da zdaj ta diskusija je nesmiselna in lahko pa jo nadaljujemo, kjer ne vem. Vprašali za naslednjo, nekje drugje. Še kakšno vprašanje? Vse predstavitve tega atlasa bi se vse enkrat zahvalil sem avtorjem in njihovim sodelavcem. Inštitucijam, ki so pri tej izdaji sodelovali, sponzorjem in donatorjem, ki smo jih predstavili nakladno, zamenom, ki so bili sposobni slišati in razumeti, kaj pripravljali, kaj pripravljamo, te nam zaupali, da bomo potrebno. Zahvaljujem se medijskim pokroviteljem TV Slovenija in radijskim postajam Infonet, medija in naslednjim tednikom, oziroma novim tedniku Demokracija, časopisnemu podjetju Dnevnik, tedniku Družina, ki so se izredno odzvali na pobudo za sodelovanje. Nekateri se niso, ti so se z izredno voljo in prizadevnostjo dosegujejo pričinkovi, zato jih tudi posebej navajati. Še posebej pa se zahvaljujem tudi sodelavkam in sodelavcem v založbi, ki so složno in tudi učinkovito pomagali svoje strokovno znanje in odrečenje ta projekt izpeljati. Posebno zahvaljujem tudi tiskarni Formatisk,